Dobro večer, cenjeni gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Twitter ukinil Domna Savića. Domen Savić je ostal brez svojega Twitter računa. Postal je žrtev lastnega sovražnega govora. Za pokušino vam pokažemo en običajen tweet tega samooklicanega spletnega policaja in novinarskega radikala. Vi pa gledate oddajo Faktor na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj in smrt sovražnemu govoru, svoboda narodu. Danes bomo za vas komentirali. Še premalo smo jih. Zakaj so povojni poboji pri nas še vedno prvorazredna politična tema? Več kot 70 let po koncu druge svetovne vojne in tragičnih dogodkih, ki so sledili, pri nas še vedno poteka politična debata okrog vprašanj polpretekle zgodovine. Zakaj je temu tako, se bomo pogovarjali z našima stalnima komentatorjema, magistrom Romanom Vodebom in Tinom Mamićem. Dobrodošla. Lepo zdrav. Roman, Tino, predno gremo na našo današnjo temo, eno vprašanje glede uvoda. Kako komentirate to, da je Twitter ukinil račun, se pravi Twitter račun Domnu Saviću, samooklicanemu borcu proti sovražnemu govoru? No, če lahko jaz, ki imam tudi en mesec že blokiran Facebook račun, okay. Pa YouTube me tudi blokira zaradi generala Majorke. No. Jaz bi rekel, da ni prav, da so ga ukinili. Naj pokaže, kaka seljačina je. Ne? Uh-huh. Naj pokaže, kako je pokvarjen. Naj govori sovražno. Mislim, to samo kaže, kaj on je. Tako da to, meni ni to všeč, da so ga ukinili. Tino, a je nenavadno, da Domen Savić, ne, ki si ga je nekako ta leva, tranzicijska levica in te pač borci proti sovražnemu govoru so si ga nekako dali za zgled, na zastavo so si ga dali tako rekoč borbe proti sovražnemu govoru in zdaj mu Twitter ukine Twitter račun za to, ker je kršil njihovo politiko. Ja, se ponavadi je tako, ne, da veliko krat politiki, pri nas posebej levičari, ampak tudi pri drugih strankah je tako, ne, veliko krat v drugih državah, da tisto, kar govoriš, v resnici ne delaš. Ne. In to je slovenska politična levica, posebej ti skrajneži, to veliko krat počnejo, zato ni nič nenavadnega. Sam sem vesel, da so ga odstranili, zato ker se mi zdi, da je to obogatitev, če je manj vulgarizmov, manj žalitev, manj sovražnega govora nasploh. Ne, tako. Tako da sam sicer s tem nimam velikih težav, ker ponavadi dam te ljudi pač na mute, ne? Ja, na potihem, ker pač nočem tega. Uh-huh. Se mi zdi zguba časa za vulgarizme. Ok, prav, gremo k naši današnji temi. Zdaj, osamosvojitev Slovenije, spravna slovesnost v Kočevskem rogu, prisotna takratni nadškof Alojzij Šuštar in bivši predsednik Zveze komunistov in prvi predsednik v samostojni Sloveniji, Milan Kučan. Zakaj po vajnem mnenju nismo takrat saj na simbolni ravni zaključili s to razpravo glede druge svetovne vojne in bolj konkretno povojnih pobojev? No, če smem jaz, ki na tele stvari malo drugače gledam, kot je zdaj modno, ne, ker tudi levičari so nekako spravni. Jaz bom rekel tako analitično, v dobro naroda. Yeah. Bi bilo dobro, da ne bi bilo te sprave na tak način, kot se je zgodila. Zdaj, sovražnike med sabo pobotati se ne da. Fino je tem ne govoriti, ne tematizirati, ne mešati dreka. Ne bi jaz tako rekel malo vulgarno. Ampak so še sploh Roman sovražniki, mislim, a še obstajajo? Ja, seveda, nasledniki, bi rekel, teh RKC domobranske strukture so desničari, nasledniki partizanov so pa levičari. To je, bi rekel, v Sloveniji ali pa Jugoslaviji tako malo edinstveno. No. Meni ni fino, da se narod bratomorno med sabo še vedno krega. Mi bi lahko tej kregariji naredili konec, ampak ne na način, kot smo se tega lotili, ne, z neko spravo. Spravo ne bi smelo biti, po mojem mnenju. Nimam spoznanja, ampak če bi jaz politik, se bi distanciral od te spravnosti. Kaj pa bi bolj ti naredil na mesto te sprave? Jaz ne bi tematiziral tega, jaz sem tudi osebni svetovalec, pa zakonski terapeut, recimo. Mm-hmm. Ko se pari skregajo, ne, vsi bi se nekaj poglobljeno pogovarjali, jaz pa močno odsvetujem pogovarjanje. Dejta kaj prijetnega delati, vi dva, ne, dejta se dol dati, samo ne tematizirati problematičnih tem. In povojni poboji, pa vojna, pa revolucija med vojno, to je problematična
tema in ta vzdržuje konflikt med levimi in desnimi. Mi rabimo spravo, ampak v drugačni obliki, tako da ne tematiziramo 70 let ali pa 75 let nazaj, 80 let nazaj nekih dogodkov, ki so se zgodili ne na pobudo, ne vem, partizanov pa levičarjev, ampak spontan zgodovinski tok je bil pač tak, da se je to zgodilo. Zdaj pa zakopljimo se, kjermo, bodimo tiho in ne se spravljati. Tino, kaj ti praviš okoli te sprave v spravnem slovesnosti, kot Čemskem rogu in naprej pač od tam? Najprej o tej, zakaj je to še vedno prvorazredna tema, zato ker imamo drugorazredne politike. Ne? Tako da s gospodom Vodebom bi se deloma strinjal v tem, da se pogrevanje teh zgodovinskih tem med politiki, da nima smisla. Ne? Nima smisla tudi zato, ker se ne spoznajo na to. Ne? Medtem ko zgodovinsko bi pa ta tema morala biti obdelana. Ja, to je drugo, ja, absolutno. In recimo, ko sem jaz prišel v prvi letnik zgodovine na filozofski fakulteti leta 91, se o tem nismo pogovarjali in 4 leta se o tem sploh nismo pogovarjali. V recimo tisto obdobje imel dr. Božo Repe, ampak nikogar od študentov ni nič vprašal, nič ni predaval na to temo, nič. Ne? Yeah. Ampak ravno to je zgodovinska tema, ta je tako, tako burna, da potrebuje razgovor, pogovor, pretresanje, ugotavljanje, kaj, zakaj, kako. Zato, ker je večplastna zgodovina. Ne? Zato, ker je tu imamo recimo konkretno po vojni poboji, 15 tisoč Slovencev je bilo ubitih, imamo 15 tisoč različnih zgodb. Ne? In zdaj lahko razumemo, da so bili v eni, drugi ali tretji uniformi, ampak njihovi otroci za to niso krivi. Ne? In če jih danes ti otroci ne morejo pokopati, ne? Če vedo ti otroci še danes, da so kosti teh njihovih dedov, recimo, še vedno raztresene po gozdovih. Ne? Enkrat sem bil na Pohorju, sem našel eno kost človeško na tleh. Ne, to je pač civilizacijsko. Sej, jaz mislim, da tukaj, da smo se enotni v tem, da civilizacijsko je, da se mrtve pokoplje in da bi to morali narediti. Ne, zakaj pa to ne naredimo? Ne, to pa je prvovrstna politična tema. Ne, in še eno stvar, žal mi je, da se politiki, ponavadi prije to iz strani levice, ne, levičari začnejo provocirati in s kakšnimi tezami o pobojih in partizanih in domobrancih, sprožajo debato v parlamentu in v javnosti. In škoda je, ne? Škoda je pa predvsem zato, ker se velikokrat se ljudje postavimo na eno stran. Ne, recimo, moj ded je bil, eden je bil partizan, drugi je bil partizanski aktivist. Ampak jaz ne moram zdaj se postaviti, ne vem, popolnoma za partizane ali pa popolnoma za domobrance. Ne? To je bil pač nek čas, ki je bil nenavaden, ki je bil buran in sam kot vnuk deda enega in drugega ne morem biti kriv za to, kar sta ona dva storila, če sta storila kaj slabega, ampak tudi ne morem imeti nobenih zaslug, ne, za to, kar sta storila. Ne? Mi imamo pa še vedno vnuke, ki dobivajo borčevske penzije. Roman, kdo zdaj kur to, kar pravi Tino, ne? To debato? Ne? Zdaj, levica, desnica, kdo recimo to zlorablja v politične namene, odpira te rane, za katere vsi trije pač skupno ugotavljamo, da se jih drugače kot pietetno z obsodbo zločinom in pač zgodovinsko poglobljeno verjetno ne da zapirati. Ne? No, jaz bom rekel, zagotovo to ni levica, to je desnica, ker ima politične koristi od tega. Rekel, od tega mešanja dreka. Ne? Oni misli, da bojo narod spreobrnili v pogledu na drugo svetovno vojno, na NOB, pa na tisto zloglasno socialistično revolucijo, ki se je neslučajno, ne? Če ta divji kapitalizem ne bi bil tako divji, te socialistične revolucije ne bi bilo. Bi bila samo zaključek vojne in to je to. Tematiziranje zdaj za nazaj, pa mešanje dreka, to pa računajo, ta računica je predvsem nezavedne narave, na politično korist. In to računajo desničari. Oni tematizirajo to temo. Meni se očita, da sem jaz začel recimo na Twitterju. Ne, jaz sem tematiziral en film, zelo spodletel film, film Rudar, ki je tematiziral... Hanes Lak, ne? Tako je, od poljske režiserke, ki tematizira
pač povojne poboje, ampak ne tematizira povojne poboje, ampak odkrivanje, odkopavanje kosti v Hudi jami iz leta 2009. In to me je tako prizadelo, ker tam ni nič od tega, ker je v tem filmu prikazano res. Ne? In zdaj, namesto, da bi se o tem molčalo, ne, potem debata gre v tako absurdne smeri, da sem jaz rekel, zdaj, psihoanalitično gledano, je pa treba zdaj pogledati v nezavedno in tam v nezavednem je en velik, velik kaos. Imajo ga pa desničari, ker imajo eno sadistično zamero do levih, očitajo, da smo imeli 45 let socializma po krivici, ne, in če ne bi bilo, ne vem, socializma, bi se bolje živelo. To je tako absurdno, otročje razmišljanje, da temu pač jaz moram, ne, da bom naredil konec, jaz moram to tematizirati in reči, da tako, v tako spodletelo smer se ne sme razpravljati, ker mi lahko pridemo do točke, kjer bojo nekateri hoteli narediti, ne vem, spomenik Hitlerju. Lejte, na strani zla so bili domobranci, RKC, kolaboranti. In pika, amen, ni več debate. Recimo, Rusi ali pa zavezniki so pobili, ne vem kaj, so pršli, ali pa posilili na 10 tisoč ali 100 tisoč žensk. Ne? In Nemci so rekli, modro moramo biti tiho, ker smo bili krivi. Ne? In desnica bi morala reči, krivi smo bili na napačni strani in zdaj bomo tiho. Ja, ampak to je zdaj to generalno gledano. Ne? A se da pri posameznih primerih, to, kar si ti prej načel, Tina, sploh lahko nekdo, ki je osebno tu upleten, bodi si pač posredno zaradi svojih prednikov ali pa kako drugače, lahko na tak način recimo razmišlja, kot pravi Roman? Ne, ne more. Se, ponavadi ta žolč, ne, ki pride iz ljudi, ja. Ko začnejo zelo čustveno obarvano govoriti in se jeziti in ko se napnejo vse žile, ko govorijo o stvareh, ki so se dogajale leta 1945, kaže, da je nekaj v notranjosti. Ne? Recimo psihoterapevti v zadnjih letih precej govorijo o travmah, ki se dedujejo. Ne? Če so travme zelo hude, zelo velike, se dedujejo tudi do tretjega rodu. Ne? Recimo Erzarja sta dva strokovnjaka, ki o tem veliko govorita. In ko vidiš recimo na spletu, ko se začnejo obkladati med sabo, če rečem, levi in desni, ne, ker prodomobranskih praktično ni, ne, gre za prokomunistične in potem tiste, ki pravijo, da so domobranci morali kolaborirati. Ne, prodomobranskih praktično je zelo malo. Ne. Ampak zakaj je tak žolč, zakaj je tako sovraštvo? Zato, ker oni niso, njihovi starši, njihovi dedje so bili bodi si rabli, bodi si žrtve. In tega niso povedali naprej, se pa to nezavedno podedovalo. Ne? To je znanstveno dokazano. Ne? Se verjetno bo gospod Vodeb še več vedel o tem. Ne? Ampak zato smo potem mi sovražimo eno stvar, ko sploh ne vemo zakaj. Ne? Zato, ker ti se recimo, ko se ti je huda stvar zgodila, si jo danes podoživljaš, ne veš zakaj, ne? In potem se ne znaš uživljati. Ne? Ker tukaj, kot sem prej rekel, ne? Mi smo imeli med drugo svetovno vojno 100 tisoč žrtev. Ne? Bistveno več kot drugi narodi v Evropi, tudi veliko več kot recimo Italijani ali pa Nemci, ne? Ki so bili agresori. Ampak tu gre za 100 tisoč različnih življenjskih zgodb. Ne? In ti, če hočeš razumeti to obdobje, moraš recimo prebrati ene spomine enega partizana, spomine enega domobranca, enega mobiliziranca v nemško vojsko, enega mobiliziranca v italijansko vojsko, enega dahavca, enega z Golega otoka, kasneje, ne? Komunista, ki so ga potem tja zaprli. Potem šele, ko se uživljaš v te ljudi in vidiš, da je večina, velika večina Slovencev, ki so bili v uniformah, je bila mobilizirana. Torej, kakšno zaslugo imamo vnuki ne vem, nekega mobiliziranca, zato da je bil on mobiliziran v eno ali drugo ali tretjo ali četrto ali peto vojsko. No, a lahko jaz zdaj pa mojo zgodbo povem. Ampak minuto časa imaš za to zgodbo. Jaz sem imel od očeta dva strica, ki sta padla v nemški vojski. In oče je rekel, se nista imela možnosti, če ne bi pa nas pobil. Eden na Normandiji padel, ne ve se kje, drugi na ruski fronti, pa je skušal prebegniti. Oba sta padla. Ne? In jaz sem rekel očetu, nista prav naredila. Ona sta šla v nemsko vojsko. Po osvoboditi so
so partizani nacionalizirali novo hišo in moj oče je bil reven zaradi te geste partizano, ampak jaz sem rekel očetu, ne, na robe sta šla, to ni bilo prav, ne bi smela iti v nemško vojsko, najti drugo rešitev, ne, tako da to zadeva se ne deduje na tak način. Včasih treba trezno razsojati, imeti neko moralno razsodnost in reči bobo bob. Nadjas, to je moralna razsodnost. Zdaj v mirni dobi mi z lahkoto govorimo pa moraliziramo, ampak v vojni je bilo pa to dezorientirano, ta moralna razsodnost. Tako da jaz bi bil tukaj bolj previden, no? Ne bi prav. Tako na prvo žogo rekel, da se to deduje po družinah. Sej nismo na prvo žogo, zdaj smo komi začeli, še veliko žog bo. Se vrnemo po oglasih, ko bomo nadaljevali s komentiranjem povojnih pobojev. Ostanite. Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno Roman Vodeb in Tino Mamić, pogovarjamo pa se o povojnih pobojih. Roman, tole sem te hotel vprašati glede Barbarinega rova, ne, Hude jame, ki si pač nakratko omenil v prvem delu oddaje. Takrat, ko je bila pač odkrite, so bile te kosti pač pobitih tam v tej jami, je to pomenilo kar en velik pretres. Ti si že omenil leta 2009, ko je potekalo to izkopavanje. Tam so bili pač tudi okostnjaki, recimo žensk in tako naprej. Veliko verzij kroži okrog tega. A nam lahko zdaj poveš dejansko pač po tvoje ali pa za koga je tam recimo šlo? Kdo so bili te žrtve? No, jaz bi rekel, perverzno je bilo, da je na 8. marec Danilo Tir, ki je bil takratni predsednik, v Trbolah je bil. Ne? In se ga je ta prvo vprašal, kaj pa notri so tudi ženske, ne? In zdaj to politično izkoriščati, ja, tam noter so našli 21 žensk. Ne? In potem se je izkazalo, težko je to dokazati, da so te ženske bile ustašice, da so bile v koncentracijskih taboriščih za otroke, Sisak pa Jastrebarsko, pa Stara Gradiška. Ne? To so tako maltretirale tiste otroke tam, da so ti otroci, 2500 žrtev je bilo tam, da so tam zmrznili, da je bilo vse na robu človeškega. In zdaj, teh 21 žensk morda ima na vesti vsaka po 50 otrok. Ne? Zdaj se pa je politično izkorišča in tista lasišča, tiste kite kaže za politične koristi. Mislim, to je tako perverzno. Ne? Zato se ne bi smelo o tem govoriti, zato ne bi smelo biti sprave in tisti ustaši so imeli še par dni nazaj obračun s partizani v Zidanem mostu, ne? In so tam streljali na partizane. Zdaj, ranjena duša nekoga, ki je zgubil v vojni celo družino, prijatelje, tovariše, soborce, sorodstvo, pa to moralni standardi odpovejo. Nadja začne drugače funkcionirati. In zdaj tematizirati povojne poboje, pa to je tako perverzno. To je tako perverzno. Tisti, ki to tematizira, mu treba sprati usta z milnico, da bi enkrat za vse obmolknil o stvarih, o katerih se ne more govoriti. Povojni poboji so bili, napovedani. Vsaka vojna ima povojne poboje, posilstva pa kraje. Vedno je tako. Zdaj, če te prav razumem, Roman, ti trdiš, da povojnih pobojev ne bi bilo, če ne bi bilo zločinov med vojno in če ne bi bilo kolaboracije z okupatorjem. Jaz bom rekel, ne bi bilo vojne, ne bi bilo povojnih pobojev. Vojna se je zgodila in nekdo je bil na strani okupatorja. Zmagovalci so sodili poražencev. Vedno je tako. Freud je to Einsteinu v spisu oziroma pismu, zakaj je vojna dopovedal, da je to tako. Vedno je tako, to se da napovedati. V vsaki vojni je to tako. Mi pa drek mešamo. Ja. Čemu? Zaradi koristi desnice. Ne, pogovarjamo se pač. Ne. Tino, a ti pristajaš na to tezo Romanovo, se pravi, da je bil tak vrstni red dogodkov, ki je potem neminovno pripeljal do tega, kar se je zgodilo? Vrstni red dogodkov je bil tak, da so partizani začeli pobivati Slovence, ko so jih pobili več kot 1000, ne, šlo je za civiliste, je nastala prva vaška straža. In potem še precej kasneje so nastali domobranci. Ne. Tako da vaško stražo lahko rečemo, da je to kolaboracija, ker so vzeli
orožje iz, od okupatorjev, ampak če bi meni hoteli ukrasti kravo iz štale, bi verjetno naredil isto, ne, pač ne bi pustil, tako da to je to. Glede teh pobojev pa tako, ne, na nogomet, politiko in zgodovino se spozna vsak, ne, in o tem lahko filozofira in govori vsak. Zdaj, gospoda Vodeba smo videli tukaj, kako govori kot, kot nek zgodovinski specialist, ekspert za hudo jamo. Ne? Ker jaz sem precej prebral od tega, ampak tega, da bi prišle te ženske iz ustaških taborišč, nisem še zasledil, lahko sem pač falil, sem ampak pa. Vsekakor, vsekakor pa, da, so, da je vsaka od teh, mislim, da je 13 kit ali koliko jih je bilo. 21. No, 21 žensk, da je vsaka kriva za 50 otrok, ki so jih pobili, to je, to je pač neka kaj špekulacija. Kaj če je bilo tako? Samo, samo, ja, kaj če je bilo? Če je bilo, pol se ubije človeka, če, če, če sklepaš, da je lahko bilo tako. Te kite so mene osebno so me pretresle, zato ker so to kite mladih punc. Ne? Jaz, kolikor se spoznam na zgodovino, so paznice, niso imele tako negovanih las, tako takih las, takih kit, kakor, je, kakor so jih tam našli. Ne? Tam je po mojem skromnem mnenju je bila pač neka družina oziroma neka, neke punce od kake mogoče nemške družine, ki so jo vrgli noter, zato ker so imeli, ker so bili malo bolj premožni. Ne? Tako da tukaj to ne drži. Vsekakor pa tako, če pristajamo na to, da se po vojni lahko pobije vse ki se, s katerimi se nisi strinjal, potem kaj smo naredili? To je civilizacijsko zelo slabo in to, da so drugi pobivali in da so vsi pobivali, tudi če bi to bilo res, pa ni bilo, to te ne opravičuje. Ne? Ti pač ne smeš človeka ubiti, ne smeš nedolžnega človeka ubiti. Ne moralizirati, in, ti fantje, ki so šli v smrt, ne? Mnogi mladoletni, mnoge punce, mnoge nosečnice, ne? Ne moreš, ne moreš reči, da je 100 tisoč ljudi, ki so jih pobili po vojni v Sloveniji. Mnoge nosečnice, nega srat. No. Lejte, jaz bi zdaj povedal. Tako, ja, kar pove, ja, kar pove. Ja. No, v Sloveniji je padlo 100 tisoč ljudi po vojni, torej po koncu druge svetovne vojne je bilo v Sloveniji pobitih 100 tisoč ljudi. Velika večina so bili uniformirani vojaški ujetniki, ustaši, nekaj tudi četnikov, manj kot ustašov, in okoli 12-13 tisoč domobrancev. Ne? Ampak med njimi je bilo par tisoč civilistov, žensk, otrok. Ne, to ne moreš reči, ja, zdaj pa, zdaj se bo pa maščevali. Da, da Roman ne zagovarja tega, da se to lahko naredi. Sem pravi, da je to posledica vojne. In ja, da, ampak ne? Kdo je začel bratomorno vojno? Bratomorno vojno med Slovenci so začeli partizani, z jasnim ciljem, da sprožijo bratomorno vojno. Tudi, če se spomnite, če ste prebrali tisto ampak, depešo okay, če, ja, Kardelja, ko je rekel, zakaj če bele garde ni, jo moramo ustanoviti. Zakaj bi, recimo, bi jim to koristilo, da bi bila bratomorna vojna? Za prevzem oblasti. Zato, ker so bili prešlo, ker so bili, niso bili dovolj močni in so hoteli prevzeti oblast. No, zdaj bom jaz, smem. Če bi nek pred vojno napovedal, kaj se bo zgodilo, če pride do druge svetovne vojne. Bi napovedal socialistično revolucijo, tam, kjer bo vojna, recimo pa v revnih državah, kakršna je bila Jugoslavija, s tem tudi Slovenija. Se pravi, vse, kar se je dogodilo v vojni, bi se dalo z umom napovedati. Zato, ker je človeška duševnost taka. Zato, ker je človek ena navadna žival. V vojnah briljirajo psihopati. Ne? V vojnah briljirajo hlapci Jerneji, ki iščejo svojo pravico tako, da enega, tem Jožefa Kantorja, ne, kralja na Betajnijo, Betajnovi likvidirajo. Ne, bomo malo cankarjansko govorili. Okay. Vsak vzrok ima svojo posledico in tista nesramna revščina, ki, ki smo jo doživljali ali pa so jo doživljali naši predhodniki, briko v Trbolah, so otroci, ne, če zdaj Tino že te otroke omenja, otroci so se plazili po rovih. In zato, da so imeli večje profite kapitalisti, zapravo trboveljska premogokopna družba, so pošiljali otroke, pa ženske v rove. Poprečna starost je bilo 40 let, ko so ljudje umirali takrat. Ne? Jeti, ko so imeli 10 otrok, je umrlo eni družini. In zdaj pol vi mislite, da ne bo revolucije med vojno. Ja, pa to ste butast. Revolucija se je zgodila, ker je bila taka, ko taka eksploatacija revnega se, ne, sloja. Pogovarjamo se ampak o tem. Revščina je bila po vsej Evropi. Ne, zakaj je taka potem revolucija samo? Zato, ker je bilo pri nas
nesramno izkoriščanje in jasno, da se je zgodilo. Nič večje ali nič manjše kot v Avstriji ali pa v Bosni ali pa v Italiji. Ja, lejte, dajte se malo poglobiti v zgodovino. Ne, ne, se pogovarjamo se o tem, se je dal pač temu izogniti ali je to pač nek sosredje dogodkov, ki je bilo neminovno. Ne? Če bi bil kapitalizem znosen, ne bi bilo socialistične revolucije. In na socialistično revolucijo kot akt enakopravnosti med revnimi pa bogatimi, to je plemenito dejanje. Kapitalizem, to je psihopatska, družbeno-ekonomska ureditev. Dajmo zdaj biti natančni. Plemenito dejanje, ok, ampak verjetno vsa dejanja, ki to spremljajo, pa niso plemenita. Ne? In ja, te je potrebno obsoditi. So moralni standardi. Ne, ampak tudi ne, po vojni. Po vojni so vojna. Čakajte, atentati, partizani so začeli z atentati. Ne? Ti prvih 1000 padlih Slovencev, ni bil noben ni padel v boju. Vsi so bili ustreljeni iz hrbta, vsi so bili ustreljeni tako, pa, da so jih potalce. Pa, dej, imaš ti časovni stroj, da šel to gledati. Ne, žrtve so preštete. Špekulacije pa nabiranje političnih pik. Žrtve so preštete. Ih je, mislim, da 200 manj kot 100 tisoč. Z mrliškimi listi je vse preverjeno, tako da se točno ve, ne, koliko je padlo Roma, civilistov, le, da se razumemo. In vemo, da je osvobodilno gibanje krivo za 26 tisoč žrtov. Noben ne trdi, Roman, da je pravilno, da so recimo, pač, da je bila kolaboracija z okupatorjem. Pogovarjamo se o tem, če so bili pa kakšni razlogi, ki so pač k temu prispevali in po moje so bili. Ampak, če gremo zdaj nazaj na ta politični vidik debate, eno stvar bi reče prekomentiral z vama. Imamo recimo iz leta 2009, ko se je pač odstranjevalo te posmrtne ostanke pobitih iz Hude jame, imamo izjavo Janeza Janše, jo bomo videli na ekranu, ne? Upor okupatorju je bilo časno, kolaboracija zavržno dejanje in potem še bolj razloži. Ne? Vidite na ekranu, upor proti okupatorju je bilo časno dejanje, kolaboracija je bila zavržno dejanje. Ob tem je dodal, da je bilo izkoriščanje oboroženega odpora proti okupatorju za prevzem oblasti zavržno dejanje, samo obramba in upor proti revolucionarnem nasilju pa legitimno dejanje. In imamo izjavo Zveze borcev iz istega leta. Naša zveza je povojne poboje nekajkrat v javnih izjavah najodločene obsodila kot dejanja, ki so bila ostro nasprotju s partizansko moralo in partizanskim vojnim sodstvom. ZZB ni povojnih izvensodnih pobojev samo odločno obsodila, ampak se je tudi zauzemala za to, da se dogajanje povojni znanstveno, zgodovinsko in kazensko pravno raziščejo. Naš predsednik je to stališče ob neštetih prilikah ponavljal in ugotovljena zgodovinska dejstva tudi izpostavljal. Govorimo o letu 2009. Zakaj se potem politika leta 2018 še o tem pogovarja? Sej, meni osebno se saj zdi, pa zdaj vaju sprašujem. Ne? In ta izjava Janeza Janše in ta izjava Zveze borcev meni osebno zadostujeta. A je tudi pri vama tako ali je treba še kaj drugega? Ja, seveda, ampak tukaj, ko govorimo o kolaboraciji kot zavržen dejanju, to je tudi definicija. Kolaboracija samo po sebi je zavržna. Ja, ne? Ja, in upor proti okupatorju, proti nekomu, ki te napade, je tudi pogumno dejanje oziroma je častno dejanje. Se to je, ne more biti drugače. Ja, normalno. Ne? Ampak tu v slovenskem primeru govorimo o državljanski vojni, o vojni partizanov zoper Slovence, ne? Ne proti okupatorjem. Partizani so v vsej vojni ubili manj kot 6000 okupatorjev. Pa ne tega dreka mešati. Ne tega ja, dreka čak mešati. Roman, da pove Tino, no, pa boš pa ti dobil besedo. To so pač zgodovinski podatki, ki jih lahko najdete v vseh knjigah, tudi partizanski. Številke. 6000, manj kot 6000 okupatorjev. Hkrati so pa pobili, kot sem prej rekel, okoli 26 tisoč, nekaj več kot 26 tisoč civilistov. Oziroma Slovencev. Ja. Slovencev. Od tega je bilo 15 tisoč domobrancev, drugo, torej tistih 11 tisoč, je bilo pa civilistov. Uh-huh. In zdaj me zanima, pa za kakšnega, zakaj za vraga imamo mi vojno, govorimo o osvobodilno vojno, v kateri je padlo bistveno več Slovencev, v Slovencev je padlo 100 tisoč, okupatorjev pa 6 tisoč, pa kdo se je proti komu boril? Yeah. Razumete? To je. In Roman, zato govorimo o tem uživljanju v te osebne zgodbe, zato da bomo to razumeli. Ne? Če bomo svet delili na leve in desne, na dobre in slabe, ne? Na svetnike in na grešnike, kot dela to gospod Vodeb, ne bomo prišli nikamor. Jaz Roman, se spoznam na človekovo duševnost. In vsake to vrstne revolucije se dajo napovedati. Ne? Tisti, ki so šli na stran okupatorjev, so ljubili razlike med bogatimi in revnimi.
In ta razlika, da bojo oni bili bolj bogati od revežev, da ohranjali to razliko, oni so sprejeli okupatorje. To je tako perverzno, tako ponižujoče za nekoga, ki to naredi, da ima raje bogatstvo, kot recimo to, da sprejme enega Hitlerja za okupatorja in prestopi, to je perverzno. Pa misliš, da je to edini motiv bil, Roman, da so se res vsi tako odločili? To je bil eden od nezavednih motivov, da se je ta revolucija dogodila. Prekomu zdaj to? Pri teh organizatorjih najprej Bele garde pa domobranstva, ali so vsi, ki so nosili te uniforme in se borili na strani okupatorja, tako razmišljali? Zdaj to, da je konflikt utkan v človekovo duševnosti, to je jasno. Gre za pač ojdipalne zdrahe, ali pa bom rekel po starem Freudu, tanato, zgon smrti in sosed je sosedu največji sovražnik. In zdaj, če grejo pa tam hlapci, Jerneji v borbo, jasno, da bojo tistega Kantorja, ki mi je celo življenje pil kri, da so si omastili brkove na njegovem znoju. Jasno, da bo revolucija. In ta revolucija se je zgodila. Zdaj, ali je to prav, ali ni prav. Izkazalo se je, da socializem prelevil v totalitarnost. In Freud je to napovedal. Socializem se bo prelevil oziroma ne bo vzdržal. On se je zmotil za 80 let. Tukaj se je socializem ukorenil v to Evropo. Ampak je logičen. Glede na divji kapitalizem je to logično. Ljudje, ki so reveži, ki se dogajajo krivice, se uprejo in izkoristijo tisto najmanjšo priliko. In narodna osvobodilna borba je bila tista prilika. In prišli so na dan reveži pa psihopati. Prišli so na dan. Vedno pridejo in briljirajo. In to se je zgodilo. Sem zdaj 75 let, po končani vojni, pa po vojnih pobojih. To, da en tako čustveno govori kot desničarje, o tem govorijo. Pa to imajo željo po oblasti. To imajo neporavnane račune. To se upirajo očetu. In to je treba jeti na psihoterapijo. Se moramo zdaj za trenutek ustaviti. Jaz bi rekel, da še kar bolajo. Naši kar bolajo. Imamo še en primor. Ja, če bomo vsi trije govorili en čez drugega, ne bo imel noben nič od tega, še da manj gledalci. Si bomo vzeli en primor, ampak ne odhajajte, se vrnemo po oglasih, ko bomo s komentatorjema podali zaključne misli. Pozdravljeni še zadnjič nocoj. Roman, Tino, zadnje vprašanje za vaju. France Bučar je izjavil pred leti po osamosvojitvi, državljanska vojna je končana. Ja, jaz bi rekel, da ker poznam, kako deluje moška duševnost, državljanska vojna v Sloveniji nikoli ne bo končana, še posebej zato, ker je to karma tega slovenskega bogega naroda. Mi se bomo kregali, povojne poboje pa uporablja desnica za to, da se krega. Mi moramo Slovenijo splaviti in jaz sem volil desnico, ker ima boljše programe kot levica. Sam naj ne meša dreka. Ok, Predo, Tino? Jaz mislim, da se je treba poglabljati v osebne zgodovine in upoštevati zgodovinska dejstva. Zgodovinsko dejstvo je, da so partizani ubili 1000 civilistov, preden je prvi Slovenec vzel orožje od okupatorja. Drugo dejstvo pa je, da so partizani pobili 5-krat več Slovencev kot okupatorjev. In so se pretežno borili proti Slovencem, kar je velika žalost in zato imamo tak velik krvni davek, ki je bil nepotreben. In žal se tega tudi danes ne zavedamo in se bojim, da bi to napako ponovili. Smanji doživljeno. Magister Roman Vodeb, Tino Mamić, najlepša hvala za vajene današnje komentarje v oddaji. Gledalke, gledalci, to je bila pietetna 214. oddaja Faktor na TV3. Spremljate nas tudi jutri, ko bomo komentirali ustavno obtožbo zoper Marjana Šarca. Predvsem pa ne pozabite, ni vseeno, kdo kaj reče.